Pri Simobilu trenutno posodabljamo našo mrežo v Ljubljani. Transportni del omrežja smo že posodobili, sedaj je na vrsti radijski del. Posodabljanje lokacij poteka po določenih skupinah, kjer vsako lokacijo menjamo posamično in tako med izpadom te lokacije promet prevzamejo sosednje lokacije. Tega smo se lotili najprej na obrobju Ljubljane in se bomo počasi po tednih premikali proti notranjosti Ljubljane. Vpliv na uporabnika je minimalen, tam nekje do 30 minut.